Dobar dan, to je NN Studio. Mesec in pol po prisegi nove vlade Roberta Goloba se ta v glavnem ukvarja s pripravami na jesen, ki jo bo očitno poleg COVID-a zaznamovala draginja. Prvi ukrepi so znani, cene naftnih derivatov so regulirane, prav tako cene elektrike, sledijo še ukrepi z področja oskrbe s plinom. Kako bomo to občutili državljani, kaj lahko pričakujemo? O tem z ministrom za infrastrukturo, gospod Bojan Kumer. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan in lepo zdrav. Če lahko za začetek, gospod minister, obnoviva vse ukrepe z vašega resorja, ki jih je vlada sprejela doslej, zadnje včeraj. Ja, najprej smo dober teden že nazaj obelodanili ukrepe učinkovite rabe energije, kako lahko z osnovnimi, zelo lahkimi nasveti priporočili prihranimo najprej pri sebi. Želeli smo kot ministrstvo, ki je pristojno za energijo, dati določene usmeritve, nasvete, preučili smo, kakšne pravilnike imamo v državni upravi, v organah ožje in širše državne uprave in tudi seveda tudi organih v sestavi. In to je bilo dober teden nazaj sprejeto. Tudi zato, ker tudi Evropa je naslovila ukrepe učinkovite rabe energije najprej. Tudi zdaj se pogovarjamo, da je treba najprej narediti tisto, kar lahko prihranimo, ker to je direkten prihranek, začeti je treba pri sebi, pri posamezniku, pri državnih organih, pri skupnosti in potem lahko tudi naslavljaš čisto kredibilno druge odjemalce, druge potrošnike in seveda tudi industrijo. Če vam lahko tu uskočim, bruseljski mediji poročajo, da naj bi Evropska komisija tovrstno omejevanje temperature oziroma te ukrepe določila kot obvezno. Ali to drži? Grejo pogovori v tej smeri? Pogovori grejo v to smer, zaenkrat gre bolj na usmeritveno oziroma priporočilno raven. Prednost to vrstnih ukrepov je, da če delamo koordinirano, če delamo vsi, da se držimo teh ukrepov, predvsem na področju zemeljskega plina, zadnji podatki in zadnje simulacije kažejo, da lahko z ukrepi najmanj 15% prihranka rešimo dobave zemeljskega plina od Rusije, oziroma te odvisnosti. In to je pa zelo pomemben podatek. Preden greva še k včerajšnjim ukrepom, glede na to, da ste to odprli, kako se je v bistvu v državni upravi zdaj obnesla ta omejitev hlajenja prostora na najmanj 25 stopinj? Kakšni so odzivi, so morda že kakšni prvi rezultati? Lahko podam lastno izkušnjo. Že malo pred tem, ko smo pripravljali to vrstne ukrepe in so se izkazovale prvi podatki, sem moral testirati, ali je lahko s kravato in obleko normalno operirati pri 25 stopinjah. Da se, seveda se da z pripravo prejšnjega večera, da se prezračijo prostori zjutraj in tako dalje. Skratka, treba je navade spremeniti. Tudi pri ostalih sodelavcih, sploh na našem ministrstvu, je začutiti voljo po teh ukrepih. Kaj pa odzivi od Vendar to ne gre iz dneva v dan. Ukrepi veljajo oziroma so priporočili narave en teden. To je tek na dolge proge. In pomembno je, da se začne malo pa pomalo. In ključno pa je, da se navadimo na drugačen režim že zdaj, da ne ohlajujemo preveč nizko, da bomo lahko potem tudi ne ogrevali preveč visoko. In to je vse skupaj priprava naših navad na ogrevalno sezono. Nimate pa še odzivov iz drugih delov državne uprave? Imamo mešane odzive od tega, da mogoče nežeši spol zelo pozdravlja to vrstne ukrepe zaradi klime, pa mogoče jih malo skrbi zaradi nizkih temperatur po zimi. Po drugi strani, da tisti, ki si želijo res šparati, končno pravijo, to je ta prav ukrep. Tako da ja, kot vedno, vsak ukrep prinaša pluse in minuse in isto tudi tako. Mi gledamo iz zornega kota pozitivne naslavnosti tovrstnih ukrepov. Učinke pa pričakujete prve, kdaj take merljive, zaznavne? Potrebno je začeti meriti. V roku 3 do 4 mesecev bodo prvi učinki, tudi zaradi tega, ker je treba primerjati za nazaj podatke. Niso pa ti podatki bili zgledno zbrani in tudi to je namen, da zdigitaliziramo in lahko delamo določene simulacije. Da je verjetno enotno za celotno državno upravo, a ne, če greva zdaj še k včerajšnjim ukrepom z področja elektrike, torej regulacija cen in še nekaj drugih stvari, lahko še prosim to obnovite. Tako, prvi ukrep je bila ta učinkovita raba energija in prihranki, drugi ukrep je bila regulacija cen električne energije na drobno prodajnem trgu, ampak samo za 3 porabniške skupine. Za vsa gospodinstva v Sloveniji, za vsa mala poslovna, za vsa mala, za vsa,
za vse male poslovne odjemalce in kar je ključno tudi za več stanovanske stavbe, ker ta odjemniška skupina je bila v pretekli zimi najbolj prezrta, dejansko so doživljali najvišje cene električne energije in tudi kasneje zemeljskega plina in tukaj je vlada res naredila en enormen korak in za vse večne čase rešila. Hkrati smo pa na vladi tudi sprejeli nekatere oklepe in sklepe za naslavljanje zanesljivosti oskrbe tako z električno energijo kot tudi s plinom. Ja, to bova še v nadaljevanju v bistvu nekako naslovila, odprla. Kaj to pomeni, to, kar ste včeraj sprejeli za povprečnega odjemalca konkretno? Kot veste, lahko vsak gospodinjski odjemalec izbere svojega dobavitelja. Tudi danes so razporejeni po različnih dobaviteljih. Pri najcenejšem dobavitelju imajo celo nižje cene, kot jih je vlada določila. Se pravi, kar je pa dobro pri tem ukrepu, so pa točno ti dobavitelji dali zavezo, da ne bodo spreminjali oziroma poviševali cen. Drugače smo imeli pa zdaj dejansko iz meseca v mesec smo bili priča, da so dobavitelji non-stop dražili cene in mi smo želeli čim prej dati predvidljive za eno leto regulirane cene in če zanemarimo 3 najcenejše dobavitelje, so vsi ostali dobavitelji imeli više cene in še najavljali so više cene. Tako da so prihranki pri najcenejših dobaviteljih povprečni od 14-17%, pri dobaviteljih, ki so dražji, pa so recimo približno 20-30% dražji, toliko tudi so cenejše in bodo cenejše položnice na mesečni ravni. Pri najdražjih dobaviteljih se pa lahko prihranki tudi 60%. Kako ste pa te cene določili? Analizirali smo cenike, ki so objavljeni pri Agenciji za energijo. Transparentno si ceniki so naprej objavljeni. Analizirali smo tržne cene. Analizirali smo, koliko število odjemalcev s kakšno porabo je na posameznem ceniku. Hkrati smo pa z pogovori, ki smo jih imeli z določenimi deležniki, ugotovili, kakšne so posamezne pozicije. Seveda teh pozicij ne vemo natančno, lahko pa približno ugotavljamo, po kakšni ceni je kakšen dobavitelj prodal energijo lani za letos in letos za naprej. In iz tega naslova smo lahko določene simulacije lahko izvedli. Seveda je bil pa glavni cilj in vse je bilo pa podrejeno, da moramo ukrotiti inflacijo. Kot je predsednik vlade večkrat izrazil, to vrstni ukrepi naslavljajo za to, da moramo ukrotiti in zmanjšati inflacijo. In če bo Slovenija uspela v mesecu septembru v jesenskem času inflacijo znižati, znamo biti res daleč najbolj uspešni znotraj Evropske unije. Ja, Umar je ravno objavil najnovejše ekonomsko ogledalo, zdaj se je inflacija junija še ukrepila, cene so bile v primerjavi z letom prej više za več kot desetino in k inflacijo so največ prispevale prav za več kot tretjino više cene energentov, to sporočajo z Umarja. Zdaj, veljati je danes začel tudi del uredbe, ki določa, da dobavitelji ne smejo prekiniti dobave elektrike gospodinjskim in malim poslovnim odjemalcem ter več stanovanjskim stavbam. Prav tako ne smejo odkloniti sklenitve pogodbe o dobavi z novimi odjemalci. Ali ne tvegamo s tem, gospod minister, da kakšen od trgovcev zaide v resne poslovne težave? To vrstna prakso smo želeli obvladovati. To je cilj te uredbe. Namreč v preteklosti so bili riziki pri prodaji majhni. Lepo so dobavitelji, ne bom rekel živeli, ampak lepo je bilo prodajati, ker so bili majhni riziki in z neko razliko v ceni. Ko so prišli riziki, je veliko trgovcev imelo slabe pozicije in je slabo obvladovalo rizike. Ironija je bila, da so manjši trgovci oduzemali odjemalce večjim. Večji so pa vlagali v infrastrukturo in danes je pokazalo, da tisti, ko vlaga v razvoj, v digitalizacijo, v upravljanje pozicij, tisti danes lahko živijo in so preživeli že časi, ki so bili hudi in še naslavljajo se, da bojo še hujši v jeseni. In želimo, da tudi oni nosijo del bremena. Ne samo odjemalci, ki vendarle imajo više cene, kot so jih imeli, ne vem, 2 leta nazaj. Tistih cen ni več, ampak daleč, daleč niže cene. Mi imamo komaj tretjino takšne cene, kot so na trgu. In če pogledate malo okoli, po drugih državah članica smo zelo, zelo konkurenčni, ne samo pri naftnih derivatih, tudi pri električni energiji in enako bomo storili tudi pri plinu.
Zdaj, vlada vam je ob tem tudi naložila, da skupaj s sistemskima operaterjema prenosnega elektroenergetskega sistema ELES in distribucijskega sistema SODO pripravite preventivne in pripravljalne ukrepe za izvajanje kriznih scenarijev oskrbe z elektriko. Ali to pomeni, gospod minister, da pričakujemo resne težave pri oskrbi z elektriko in zakaj in kdaj? Odgovorim vam tako, da se želimo pripraviti na najhujši scenarij. Upamo in delujemo pa tako, da bomo išli z najboljšim scenarijem. To je naša mantra. To je tudi mantra našega predsednika vlade, ker zelo dobro pozna energetiko, ne samo na slovenskem, ampak tudi v evropskem nivoju. Že nekaj časa peljemo po dveh tirih dvoje ukrep. Zanesljivost oskrbe in cenovna draginja. Cenovno draginjo smo včeraj naslovili na področju električne energije. Upamo, da bomo naslednji teden tudi zemeljski plin. Sporedno peljemo pa zanesljivost oskrbe najprej z elektriko in tudi z zemeljskim plinom. Nismo samo včeraj, včeraj smo samo formalno ustanovili, vlada je prišla s pooblastilom, da lahko jaz formalno vodim te krizne skupine. Danes zjutraj smo imeli že obe dve krizne skupini, smo določili časovnico ukrepe, mislim, da preko 6-7 ukrepov. Lahko tu ste kaj konkretni glede časovnice, glede ukrepov? Delovali bomo na tedenskem oziroma 10-dnevnem nivoju, naredili smo tudi elektronsko platformo, ker hočemo biti hitri in učinkoviti. Vse to, kar smo zaslutili, da lahko gre narobe, bomo seveda naslovili. Kako moramo hitro in učinkovito ravnati, če slučajno res pride do tega. Ampak ne pomirim, Slovenija ima odlično situacijo, kar se tiče električne energije. Imamo skoraj samozadostno proizvodnjo. Pri plinu je malce drugačne, ampak po zanesljivih informacijah, ki jih imamo od plinovodov, sistemskega operaterja, imamo nemoteno dobavo, nič ne kaže, zanesljivo, tehnično, brezhibno plinovodno mrežje, ne samo na prenosnem mrežju, tudi na distribucijskemu. Pa vendar ne smemo živeti v iluziji, da bo vse v redu v jeseni, ker je severni tok šel v remont. Zdaj se določeni indici pojavljajo, da mogoče ne bo samo 10 dni, Zato moramo tudi kot energetiki, ki prihajamo na odgovorne politične položaje, moramo Sloveniji zagotoviti predvidljive in seveda zanesljive razmere. K plinu se še seveda vrnava, ampak na trenutne težave oziroma skrbi podjetnikov glede oskrbe in cen elektrike zelo pogosto odgovarjate, da naj si postavijo sončne elektrarne. Zdaj, glede na to, da se samo na postavitev čaka v povprečju vsaj pol leta, ali ni to kratkoročno neučinkovit nasvet? Sem lahko malo populističen. Bil sem državni sekretar na začetku prejšnjega mandata, kjer smo z nekaterimi interacijami in popravki zakonskih in podzakonskih aktov dobro nastavili schemo in pospešili solarizacijo v Sloveniji. Prejšnja ekipa bi morala nadaljevati in pripraviti, pa je zmanjkalo in subvencij, pa je zmanjkalo teh ukrepov in spet smo naleteli na določene hendikepe, ki jih je treba nasloviti. Tako da ja, daljše so čakalne vrste, tako da imamo neko simulacijo oziroma usporednico za zdravstvo, vendar jih direktor oziroma predsednik uprave distribucijskih podjetij so začeli naslavljati. Distribucijska podjetja, ki so bila v zastavku, pospešujejo. Moramo začeti tudi z srednjeročnimi ukrepi. To pomeni, da distribucijska podjetja mora začeti vlagati, ker teh projektov ne bo manj, teh bo samo več. Ljudje so si izračunali, ko prvi sosed zgradi sončno elektrarno, ko vidi, da so pozitivni ekonomski učinki, ko se jim to splača na srednji rok, ne samo na dolgi rok, potem je odgovor na dlani in je sončna elektrarna absolutno najbolj varna in najbolj donosna naložba. To ne velja samo za gospodinjskega odjemalca, tudi za malega ali pa srednje velikega podjetnika. Premier Golob tudi napoveduje postavitev velikih, tako imenovanih skupnostnih sončnih elektrarn, iz katerih bi se oskrbovala kar do tretjina odjemalcev, pravi tudi, da bo draginja s tem rešena za vekom. Ali lahko o teh načrtih poveste kaj več, kje bodo stale te sončne elektrarne, seveda je treba tu še umeščanje v prostor, pustiti postopke, vemo, pri nas v Sloveniji, koliko časa trajajo z vetrnimi elektrarnami, je cel križ, lahko tu poveste kaj več, kakšni so ti načrti? No, to je pa ukrep, šesti sklep, drugo točko včerajšnje seje vlade, kjer že naslavljamo zeleni prehod in srednjeročne ukrepe. Drugače bomo se lotili tovrstnih ukrepov oziroma problemov. Ne, da bomo od spode na zgor naslavljali in prišli do distributerja po priključek, obratno bomo šli distributer
in sistemski operater na prenosnem mrežu bosta dala na voljo. Tukaj se lahko priključite na takšen način in država bo poskrbela, da bo vse to rešeno. Potem bodo pa investitorji prišli in imajo interes, denarja je dovolj, da lahko zgradijo na hiter način velike sončne elektrarne, ki jih bomo dali državljanom. In to more biti javni interes. In če bomo znali upravičiti, in mi menimo, da bomo znali upravičiti, da to je javni interes, ker to bo za državljane, vsaj za tretjino vseh gospodinstv, potem ne vidim težav, da bi takšen zakon, ki bo dajal zakonsko osnovo, prestal parlamentarno proceduro. Tudi za tistimi skupinami, ki mogoče vedno znamo, v Sloveniji pa še posebej, nasprotovati. Eni nasprotujejo velikim sončnim elektrarnam, lahko je tam, ampak ne zraven mojega zemljišča, proti vetrnim elektrarnam. Vedno se najde nekdo, ko je proti. Tokrat, ni na to, da naslavljamo energetsko draginjo, zanesljivost oskrbe, da naslavljamo za vse večne čase, in to je res, potem moramo najti tudi ta družbeno-energetski kompromis. In mi menimo, da ga bomo našli in da bo to prestal solidarnost oziroma parlamentarno proceduro. In tudi tukaj gre v kontekst nagovora, če ste ga mogoče slišali iz državnega zbora, včeraj predsednika vlade, dajmo tukaj politika preseči naše razlike in nekaj dobrega narediti za naše Slovence in Slovenke. Da, to je nekako pozval tudi opozicijo, da se vam pridruži. Če greva naprej k plinu, a ne, te ukrepe v bistvu še pripravljate, naslednji teden bodo verjetno bolj znani, ampak tudi premier je že nekako v zadnjih dneh nakazal, da bo tudi tu regulacija. Kakšna? Tako je. Regulacija cen, seveda, ne? Regulacija maloprodajnih cen. Igramo se z večjimi simulacijami, kako to nasloviti. Tudi tukaj imamo različne porabniške skupine. Kako vrednostno verigo, ki je malce drugačna kot pri električni energiji, porazdeliti bremena. Enako bomo želeli določene bremena, da jih ima končni odjemalec, trgovec in seveda tudi država. Večji del bremena bo zagotovo morala prevzeti država. To že vemo. Koliko tega bo treba tudi zraven vključiti analitski del ministrstva za finance, kakšne so zmožnosti, ne omeni zmožnosti ni, pa vendar zelo veliko manevrskega prostora vseeno tukaj je, moramo pa zastavati spet isti cilj. Inflacija mora biti okrotena in se mora znižati. Rusija je ta teden zmanjšala dobave plina tako v Avstrijo kot v Nemčijo. Mi večino plina dobimo iz Avstrije. Ali so se tudi dobave v Slovenijo zmanjšale in kakšno je stanje naših skladišč s plinom? Se polnijo ali se praznijo? Videli smo, ne, recimo v Nemčiji so se včeraj praznila. So nihanja iz dneva v dan, zagotovo. Tudi poraba niha skladno z vremenskimi okoliščinami. A so manjše dobave? Dobave so manjše, ampak ruskega plina, ki se pa nadomeščajo s kakšnim dnevom ali dnem zamika z tankerji, z dobavo preko LNG terminalo in seveda tudi iz drugih kontinentov. Tako da jaz ne bi gledal dnevne dinamike, gledal bi pa tedenska. In zadnji teden kaže, da dobava ni nič manjša, porast je enako in skladno z zavezo, ki jo je dala Evropska komisija, se polnijo vsa skladišča v Evropi. In morajo biti konec oktobra na 80% in novembra na 90%. In enako tudi naša zakupena skladišča. Res pa je, tako kot ste pravilno ugotovili, mi nimamo lastnih skladišč, imamo pa pogodbeno dogovorene. Vesela novica je pa, ravno včeraj smo v parlamentu potrdili in to vsemi glasovi za solidarnostni sporazum, ki nam garantira drugačno pot, drugi plin in imamo neko varnost za zaščiten del, za zaščiten segment odjemalcev in to nas nadaja z nekim optimizmom in smo lahko pomirjeni. Ne zadovoljujemo se s tem. Želimo dogovor tudi z Avstrijo, tudi s Hrvaško. Imamo zelo dobro sočno desko. Hkrati želimo pa tudi iz tega vira, ki prihaja iz zahodne smeri, poskrbeti za vsaj srednji in pa večji segment poslovnih odjemalcev. To je bilo ravno moje naslednje vprašanje, ne? Glede tega sporazuma med Slovenijo in Italijo, ki je zdaj pač sprejet. Kaj konkretno to pomeni, ta solidarnost? Ne? Sej mi verjetno Italiji, ki dosti ne moremo pomagati, ne? Oni pa nam lahko. V bistvu boste presenečeni, zelo veliko lahko Italiji pomagamo. Ja?
Vsi zgodovinski podatki kažejo, da večino elektrike, mislim, da največ elektrike, ki jo Slovenija izvozi, jo izvozi v Italijo. Italija ima velik procent ali pa velik delež proizvodnje električne energije na plin. In če lahko dosežemo neko nadgradnjo tako imenega solidarnostnega sporozuma, ker mi imamo krško nuklearko, mi imamo določene rezerve, ki niso aktivirane, govorimo o plinskih elektrarnah v Brestanici, imamo tudi mirujočo elektrarno, pa je vendar še vedno lahko aktiviramo v Trbovljah. Torej, če mi izvažamo elektriko, hkrati pa Italija prihrani pri svoji proizvodnji plina in ga mi dobimo dodatno nazaj v Slovenijo, gre za naraven medenergensko izmenjavo. In to je ta solidarnost. Naš predsednik vlade je z predsednico Evropske komisije ravno to dogovoril. Dajmo biti res solidarni. Evropa sloni na solidarnosti. Bila je ustanovljena na solidarnosti. In res bo vzel, mislim, ni več prostora, da država članica sama naslavlja lastne probleme. Imamo 27 problemov. Boljše je, da smo koordinirani, da skupaj naslavljamo problem. Namreč rešitev, ki je zelo na dlani, če si zmanjšamo za 15% prostovoljno s prihranki, z drugačnimi ukrepi, da si takole izmenjujemo energente. Ena država članica ima več proizvodne elektrike, druga plin, druga ima premoga več. Če vse to lahko koordinirano, pravočasno naredimo v zdajšnjih mesecih pred zimo, ne rabimo ruskega plina. Ja, ker spomnimo se, kako je bilo marca 2020, ko je izbruhnila epidemija, ko smo pač države evropske, pa ne samo evropske, tudi po vsem svetu pač tekmovale za maske in za druge stvari. Tam ni bilo nobene solidarnosti, pri cepivih tudi bolj tako, a ne, tu so predvsem države tretjega sveta potem potegnile kratko. Kaj je glede oskrbe s plinom prinesel vaš obisk v Nemčiji pri kanclerju Scholzu? Ne, tam ste v bistvu premijera Goloba spremljali tudi vi. Res je, en velik del izmenjave stališč mnen je bilo posvečeno energetskemu delu. Izmenjava je potekala, kako nasloviti kratkoročne in pa srednjeročne ukrepe, kako se Nemčija spopada pri naslavljanju draginje, tako pri gospodarstvu kot pri naslavljanju s prebivalstvom, kaj Slovenija počne, kje lahko tukaj zgodovinsko zelo dobri prijateljici rešita zagato ali pa izziv, ki ga imata skoraj enakega. In veselje nam je bilo, da je Nemčija, če je bilo še 3 tedne nazaj njeno stališče malo rezervirano ali pa konzervativno, da lahko sama poskrbi za vse lažje, kot pa mogoče skupaj z ostalimi, smo ravno na tem sestanku prišli do skupne ugotovitve, da je veliko boljše, veliko enostavnejše in tudi cenejše, če gremo skupaj. In so podprli skupen pristop. In to je ta pristop, ki ga tudi Slovenija ves čas zagovarja. Zdaj, pri koncu sva morda nek splošen nasvet za ljudi. Ne, rekli ste, če bomo vsi skupaj prevrčevali 15%, se to že veliko pozna v Evropi, a ne, vendarle smo v nekem kriznem obdobju. Kaj priporočate ljudem glede varčevanja z energijo? Kaj lahko jaz naredim? Poleg tega, da očitno lahko pač posamezniki sledimo temu, kar se dogaja zdaj v državni upravi, da pač klima ni pod 25 stopinj, recimo. Kaj še lahko vsak posameznik stori? Gre za splet ukrepov. En ukrep sam ne prenese velikih rezultatov. Če se odpovemo ali pa spremenimo navade, določena komoditeta, na katero smo se zelo navadili, da zvišamo temperaturo poleti, da znižamo po zimi, da smo premišljeni, kaj počnemo, da smo pri mobilnosti varčni, da delamo mogoče, kadar je možno, delo od doma, potem, da kupujemo varčne aparate, če je le možno, da skoristimo vse subvencije. Veliko je teh ukrepov, splet vsega tega lahko prihranimo minimalno ali pa vsaj do 10%. Ostalo od 10 naprej se pa začne, ali imamo dovolj varčne ovoje stavb, ali imamo dovolj varčen oziroma vzdrževan sistem ogrevanja, sistem ohlajevanja. Tudi tukaj se je pokazalo, tudi pri nas, da smo premalo vlagali v vzdrževanje, da smo premalo imeli ta
temperaturo, recimo, jaz temu rečem, histereza nastavljanja. Ne da takoj, ko nam je vroče, da takoj znižamo in obratno. Je treba te prehode zagotoviti bolj mehke in tako dalje. Določeni ukrepi so tudi reorganizacijski, da prej pridemo v službo, prej gremo. Seveda tam, kjer je to mogoče, kodeks oblačen, naprimer, in ravno tako na takšne ukrepi. Pa lahko glede na te ukrepe še pričakujemo kakšne nove subvencije ali je... To vrstnim ukrepom bodo sledile zagotovo tudi subvencije oziroma spodbude. Želimo poskrbeti, da bi, ko bomo nadomeščali vir ogrevanja z virom, ki je učinkovitejši in je hkrati tudi zelen, da dobi primerno spodbudo. Ponovno smo oživili spodbude za toplotne črpalke, nekje 3 ali 4 tedne še nazaj. Delamo na tem, da bi sončne elektrane spodbudili, sedaj ne s tako velikimi subvencijami, pa vendarle, da bi jih potem ravno tako iščemo spodbude iz mehanizma Repower. Tako da ja, do jeseni se bomo tudi to vrstnim ukrepom zelo posvetili. In mi bomo to seveda pozorno spremljali in upajmo seveda, da se bova jeseni lahko pogovarjala še o zadnjih vladnih ukrepih. Za danes pa spoštovani gospod minister, gospod Kumer, najlepša hvala za obisk. Hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse informacije v zvezi z ukrepi na področju draginje spremljamo na naši spletni strani nnainfo.si, zato jo seveda obiščite. Iz studija pa šele lep pozdrav in nasvidenje.